V Sevnici želijo s to ureditvijo čim bolj zmanjšati zagate s parkiranjem na najbolj zasedenih parkiriščih v mestu. Gre za stalno spremembo, nadgraditev, dograditev in urejanje mirujočega prometa v mestu. Število modrih con ne povečujemo, postavljamo dodatne parkomate, prva ura parkiranje je zaston in na tak način uvajamo tudi sodobni način plačila z Easy Parkom. Lanskem letu se je sicer občinski svet odločil za plačilo tudi prve ure, mislim, da je bilo 10 centov, ampak smo ugotovili vsi skupaj, no, da to ni najboljša varianta bila in da s tem se ne bo uredilo parkiranje tistih, ki parkirne listke dajo vsako uro na avto. Tako da mislim, da je prav, da je to enako za vse občane in da prva ura ostane brezplačna. Plačilo z Easy Parkom je pomembno tudi zaradi nadzora med občinskega inšpektorata. Cilj ureditve pa ni pobiranje parkirnine, ampak urejeno parkiranje, kratkotrajno parkiranje, zato da na tistih parkiriščih, ki so nekako v centru, najbližje poslovnim objektom, se omogoče čim več strankam kratkotrajno parkiranje, ki je zaston, za tiste dolgotrajna parkiranja pa je potrebno doplačati, če ne gre za belo cono. V minulem letu je občina kupila dodatne parkomate. Zato, ker želimo, da je parkomat dostopen, hitro dostopen in da na nek način ni ovir za to, da v skladu s pravili vsakdo od občanov lahko ravna. Pisanje listkov na roke gre tako s 1. avgustom v zgodovino začetka urejanja mirujočega prometa v mestu. Ne, sedaj je število parkomatov v takem obsegu, da kjer modra cona je, je možno označiti ali z elektronskim sistemom Easy Park ali pa z listkom iz parkomata. Pravilno parkiranje, kot tudi označevanje vozil na parkiriščih modre cone, bodo še vedno preverjali med občinski redarji.